Sem prišel še malo na 300 štend, pogledati lahko zdarske prikolce, pa da malo predstavimo. Imamo pa tle fajn gospodično, Mojco. Tako da jaz mislim, da je za foro najbolj, da kar ona malo predstav. Živ! Živ, živ, živ! Bravo, super! Ej, noč, klele smo v komendi, predstavljamo Panams prikolce. Panams je skandinavsko podjetje, bom rekla, že od leta 92 delajo prikolce. Komo rekel, Panams je največji ponudnik gozdarskih prikolc. Več kot 1500 jih je že v Sloveniji, tako da kvaliteta štima. Imamo pa na svojem zelo široko paleto. Od 6 tonskih, 10, 12, pa na koncu ostavila pri 15 tonskih prikolci. Tako da te kar povabim, da jo malo bolj pobliže predstavim. Tole, kar zdaj predstavljamo, imamo 15 ton nosilnosti, 19 ton skupne. Posebnost pri tej prikolci je, da ima dejansko največji dvigal, 10 metrov 10 dosega. Teleskop se stegne 4,20 m. Zdaj, če gre bolj podrobno, tukaj imamo primer podpornih nog na flap down, na metuljčkasto varianto. Klele pa posebnost, noviteta pri Panamsu, ki zdaj predstavlja tilt naklon. To se pravi, da se steber dejansko naprej nagne. Ti Mojca, da ima povedaj, to je z kakšne brege pa je mišljen, tale? Ja, to je odlična varianta, če smo v bregah, ako ne, se dvigal, pol bolj naprej stegne. Klele žitek, tale največji, 10 metrov, zdaj s tem dodatno naklonom, pa pridobiva še dodatno na nižini. Pa vidim, da je vzadno smo s njima s klasičnim ručicam, tlele so pa forwarder, ne? Ja, to je noviteta, dejansko tako, kar bom rekla, pri ta velikih kamionskih prikolcah lahko vidite ta tip. To so tudi forwarder ručice, tako smo pa že zanč, ko smo bili pa na terenu, smo videli lahko, da smo imeli klasični tip ručici. Tole je pa res profi variant, a ne, ta močna? Ta močna, pogledajva zdaj sam tale dvigal X100, a ne, res oran krobustna zadeva, tlele noter imava cevi skranjene, dejansko vse spravljeno, da ne morate ogmajan kjec zapeti, v glavnem je res, res oran dvigal. Evo, pa bi cikla fajne, pa pogone, nov... Na vse štir? Pravo, pogona imava klele celo dvakrat, to se pravi 4x4, Black Brain, notranji pogon BB5, to je na željo stranke, v tem primeru imamo klele na vse štir, na zadnjico pa imela samo zadej pogon. Tako. Ti Mojca, da ima povejamo, mi to kdaj tudi kaj proba lukmajna, ali to kaj na terenu šva? Ja, tale za stranko, je prodana. Je prodana, tako da se vidva drug teden bo naredila še posvetek tegele prikolce v živo. Aha, no super. Pa se kaj dobi pri vas? Zdaj dejansko, mi smo največji ponudnik prikolic, zato imamo tudi spletno stran prikolice minus 300. Pri nas dobite dejansko tudi gozdarske, traktorske, oseben program, tvoren program, živinske prikolce, konske prikolce, tako da lahko rečem, da imamo največjo ponudbo prikolec na enem mestu. To se pravi ni da ni, a ne? Ni da ni. Hvala ti, eno kipo. Hvala te, bravo, hvala ti. Ajde, živ. Živjo, živjo.